Na sejmu lahko obiskovalci najdejo kmetijske stroje in pripomočke, izdelke za dom in vrt, semena in sadike, pa tudi lokalno pridelano sadje in zelenjavo, domače mesnine, pekovske in mlevske izdelke, domača olja, medene, mlečne in rokodelske izdelke. Vemo, da v tem primeru ne gre samo za klasičen kmetijski sejem, za klasičen sejem kmetijske mehanizacije, ampak je namen Gregorjevega sejma veliko širši. Največji spomladanski kmetijski sejem, tokrat pod geslom Zemlja, ki nas hrani, je namreč pomemben akter pri prenosu znanja, novosti v kmetijstvu in predstavitvi slovenskih pridelovalcev. Ta sejem je zelo pomemben za proizvajalce oziroma za kmetijstvo, pa ne nazadnje tudi za vsakega, ki se ukvarja kakorkoli z našo zemljo. Saj tudi slogan, ki ga imamo letos na sejmu, kaže na tem, da je zemlja dragocena in je treba obdelati. Sam sejem obsega, bom rekel, približno 2000 kvadratov pokritih površin, kar pomeni šotori za prehrano, šotor z dogajanjem z lokalnimi obrtmi, domačimi dobavitelji, kakorkoli. Seveda, največji prostor zavzemajo razstavljalci kmetijske opreme. Letošnji Gregorjev sejem vnovič prinaša nekaj za vsakogar. Za stare in mlade, kmete in mestne vrtičkarje. Tudi gostinska ponudba bo pestra. Nekako bomo zaokrožili to ponudbo, da se predstavimo in da se predstavijo, kaj so sposobni naše kmetije ta trenutek izdelati in dati na trg, kar je, bo rekel, neprecenljivo za ohranjanje te hrane in kulinarike na slovenskem področju. Prireditelji bodo poskrbeli tudi za bogat spremljevalni spored za različne okuse, saj bodo nastopili številni glasbeni gostje. Pripravili bodo tudi animacije za otroke. Vsi obiskovalci pa bodo z nakupom vstopnice lahko sodelovali v nagradnem žrebanju. Glavna nagrada bo traktorska kosilnica.